Tretji dan sejma Agra v Gornji Radgoni je med številnimi strokovnimi predstavitvami postregel zelo aktualno in pomembno temo na poti do pravične prehranske verige. Slovenska kmetijsko-prehranska veriga povezuje pridelovalce, predelovalce in trgovce, a se sooča s šibkostjo in tveganji. Delež slovenskih blagovnih znamk na trgovskih policah se zmanjšuje, delež v Sloveniji pridelane hrane drastično upada tudi v javnem sektorju, kmet v verigi preskrbe s hrano še naprej ostaja najšibkejši člen. V tem, kako te trende obrniti v enakopraven in enakovreden prid vseh deležnikov, je potekala v organizaciji Ministrstva za kmetijstvo, Varuha odnosov v verigi preskrbe s hrano ter Javne agencije Republike Slovenije za varstvo konkurence, razprava in okrogla miza. Več o tej problematiki Suzana Lara Kraus, vršilka dolžnosti direktorice Direktorata za hrano in ribištvo na Ministrstvu za kmetijstvo Republike Slovenije. Ja, tako je. Hrana je strateška dobrina države in kot tako jo moramo tudi obravnavati. Konec koncev lahko prenehamo s proizvodnjo marsičesa za leto dni, če ne bo avtomobilov novih, če ne bo strojev, česarkoli bodo ljudje preživeli, medtem ko brez hrane temu ni tako. Mi se zelo prizadevamo na ministrstvu in tudi v okviru našega direktorata krepiti te poštene odnose, ker smo prepričani, da je edina vzdržna in odporna veriga tista, v kateri so vsi njeni členi konkurenčni in nekako enakovredni. Seveda vemo, da v praksi še vedno prihaja do tega, da morda dobički niso enakomerno porazporejeni in zato si moramo za to vsakodnevno prizadevati. Je pa res, da je največ, kar lahko naredijo, so sami deležniki, ki morajo ob vsakem trenutku spoštovati eden drugega. Zato sem zelo vesela, da bomo imeli danes tukaj tudi okroglo mizo, kjer bodo prisotni vsi deležniki v mlečni verigi in bodo lahko soočili svoja mnenja. Ja, zagotovo. Čim krajša kot je veriga, več je verjetnosti, da bo vsak izmed členov v njej dobil večji kos pogače, če tako rečem. In tudi za potrošnika to pomeni, krajša veriga pomeni boljšo sledljivost. Če gremo direktno do kmeta, točno vidimo, kjer je bila hrana pridelana, kako je bila pridelana. Tako da to je vsekakor en segment, ki ga krepimo in mislimo, da je izredno pomemben. Poleg tega pa si tudi prizadevamo za čim več hrane v javnih zavodih, slovenske, lokalno pridelane, čim krajša veriga, hkrati dobi kmet odjemnika, potrošnika, ki potrebuje veliko in hkrati dobijo naši ranljivi res zdravo kakovostno hrano. Kako je ta trenutek z našo prehransko verigo? Zagotovo imamo manko pri sadju in zelenjavi. Jaz se bojim, da bo to letos še huje, tudi zaradi pomankanja dežja, ki je naredil velike posledice. Ta dež je precej okrnil tudi našo oskrbo z ribami. Veliko smo imeli nesreč in poginov na tem področju. Zdaj na nekatere stvari seveda žal ne moremo vplivati, lahko pa se potrudimo, da pomagamo tem pridelovalcem prebroditi to težko obdobje, da bodo lahko zagotavljali pridelavo in predelavo tudi v prihodnje. Nadzor nad enakopravno pravičnostjo deležnikov v prehranski verigi vrši varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano Branko Ravnik. Njegovo mnenje o današnjem posvetu. Ja, osnovni namen je ugotoviti, kaj Evropska komisija dela na tem področju in pa kako se posamezne države članice lotevajo tega področja, zato da dobimo nek pregled izkušenj in pa recimo temu tudi prihodnih aktivnosti. Seveda tema je za Slovenijo izjemno pomembna, tudi za delo varuha izjemno pomembna. Moja osnovna želja ali pa namen cilj je seveda, da je več sodelovanja v verigi in ta posvet je namenjen tudi temu, da se nekako ozavešča in osvešča o pomenu in namenu sodelovanja v verigi. Tudi danes imamo vse deležnike, kasneje v panelni razpravi. Fokusirali se bomo na mlečno verigo, ki je sicer v Sloveniji izjemno močna, dobro vzpostavljena, pa vendar se sooča številnimi izzivi, ta trenutek z tako imenovano mlečno krizo in bomo seveda iskali odgovor tudi o tem, kako ukrepiti sodelovanje v mlečni verigi. Kakšno je trenutno stanje z vidika varuha? Torej zakonodajo imamo dobro in seveda deležniki jo tudi spoštujejo. Ni idealna, potrebno bi bilo seveda več storiti, predvsem v tem
v pogledu moči deležnikov, ki so močnejši v verigi preskrbe s hrano. To je seveda največji problem, zloraba moči nad šibkejšimi deležniki in uporaba različnih inštrumentov, ki zmanjšujejo njegovo težo, vlogo in pa seveda tudi njegovo ekonomsko moč. In tu bo fokus in tu je tudi jedro aktivnosti varuha.